Je podrobne, da
Strudna roka kruh pobrala, ki na zemlji je ostal. Strudna roka kruh pobrala, ki na zemlji je ostal. Gospodi poljubila, spomnila se mladih dni, ko so kruh še spoštovali, ker dovolj bilo ga ni. Ko so kruh še spoštovali, ker pozdravljeni vsi gostje, obiskovalci razstave, še posebno pa izdelovalci teh zahtevnih in lepih izdelkov oziroma pletenic. Pozdravljam vas tudi v imenu komisije, tričlanske komisije. Prva je ocenjevala pletene štruce in drugače oblikovane pletene izdelke, kot so rožice, in podobno, druga pa pletena srca. Komisiji sta imeli zelo odgovorno in zahtevno delo, saj sta se morali držati pravilnika o kriterijih ocenjevanja. Prav pa je, da ga tudi izdelovalci pletenic v bodoče dobro pregledajo, preden začnejo z izdelovanjem izdelka. Posebno je potrebno paziti na zahtevnost pletenja, ki morata biti vsaj dva različna načina in tudi na nivo pletenja. Letos je bilo kar nekaj pletenic samo z enojnim pletenjem in enim načinom tudi. V komisiji sta mnenja, da gre za praznično pecivo, ki mora biti primerno slano, sladko, odišavljeno in imeti prijeten maslen okus. Paziti je treba tudi, da so izdelki primerno pečeni, ker to veliko vpliva na strukturo in barvo sredice in okus skorje in sredice. Tudi dekorativni elementi ne smejo biti preveč debeli ali grobo izdelani, ker so največkrat pripravljeni iz nekvašenega, tako imenovanega gluhega testa, da se primerno spečejo in zapečejo. Izdelki so bili lepi in dobri, veliko pa je bilo najboljših. Idej za oblikovanje vam res ni manjkalo, saj ste v te umetnine vložili veliko svojega dela, truda, ljubezni, znanja in spretnosti. Vsi izdelki se vedno ne posrečijo, kot si želimo, zato ne izgubljajte volje, saj bo drugič bolje. Ocenjenih je bilo 63 pletenic. Od tega jih prejme 34 zlato priznanje, 19 srebrno, 9 bronasto in 1 zahvala. Iskrene čestitke vsem dobitnikom priznanj, dobra volja in tekmovalnost naj vas obdaja še naprej, da bodo izdelki še lepši in boljši.